mi smo že poskušali neke stvari. Moja ena ideja je ta, da bi enostavna ročna dela pustili, da se izvajajo v Sloveniji, ustanovila bi se neka podjetja, oziroma enostavno socialna podjetja. Socialni transferi, ki pa iz sedaj dobivajo ljudje, ki so doma, ne izvajajo nekih aktivnosti, bi se vključili oziroma zaposlili v tem socialnem podjetju. Ti socialni transferi naj bi se nakazali temu socialnemu podjetju, ki bi jih pač uporabilo za plače in za poslovanje. Na ta način bi ostalo pri nas delo, za vse te socialne transfere bi pa bi se ustvarjala neka korist. Korist za delavce, ki bi bili zaposleni, bili bi spet pomembni, ostal bi pri nas denar za pokojnine, pa še razni drugih stvari. In kakšno je vaše mnenje, kako realna je ta izvedba te ideje, ki je pravzaprav nekako nujna? Ta izvedba je možna, vendar mora biti pripravljenost ne samo nekaj ljudi, ne samo lokalnih skupnosti, tudi sama vlada Republike Slovenije bi se morala vključiti v to. Morala bi biti sprejeta neka zakonodaja in potem bi te možnosti obstajale sigurno.